Dobrodošli na podcastu UF na 12. Danes z mano Luka Zorenč, nekdanji specialc Slovenske vojske, ki ima domovino tako rad kot življenje. Ne? Tako nekako. Dobrodošel, hvala, da si prišel na naš podcast. Hvala, da smo me povabili. Ja, daj greva čisto na začetek razložiti ljudem, kaj točno se danes, s čim se ti ukvarjaš in kakšna je v bistvu bila tvoja pot, da si pri 18 letih se nekako odločil za vojsko. To je kar dolgo vprašanje. Kako sem se odločil iti v vojsko? Načeloma je bilo bolj tako. No. Po pomoti sem šel na pot na faks, pa sem pa zaidel v vojsko. Tako nekako. Malo sem bil izgubljen v življenju, nisem vedel, kaj naj. Malo sem imel takih in drugačnih situacij za policijo, z njimi pretepi, pač mladina je mladina. Ja, in pol sem šel na prostovoljno služenje vojaškega roka. Aha, Ja, tam sem rekel, ko se pa zdaj en dere name, pa to pa je malo boljše. Nisem več jaz, kapo di banda v življenju, so tudi eni drugi, ki pač me bojo pretovkali. Tako načeloma je šlo. Kako je pa potem ta tvoja pot? Rekel si na usposabljanje prostovoljno. Ja. Kako to poteka v Sloveniji? Ja, mislim, takrat, kako je potekal, je ti se prijaviš. Jaz sem šel na prostovoljno služenje, ker še nisem imel mature narejene, ker eden od pogojev, da greš v vojsko, moraš imeti tudi zaključeno srednjo šolo, 4., 5., 6., 7., kjerkoli stopnjo, sem da pač nekaj imaš. Jaz nisem imel nič, pač matura ni bila še narejena, zato ker sem imel več časa, sem bil rad odzunaj, kakor pa v šoli. Ja, prostovoljno služenje, najprej narediš zdravniške preglede, preverjanje gibalnih sposobnosti, pa ugotovijo, če si sposoben ali ne. Greš v eno izmed vojašnic v Sloveniji, ki pač delujejo s tem programom. Takrat sem šel v Bohinjsko Belo, po zim, to je ful fajn. Škuk je dober, pa metrstnega gazi tres, to prav vidiš, romantiko v filmih reče, kako trpijo, škuk je fajn. Ni toliko. Ja, ni toliko, pač kaj hitro se to razblini, ke snežinka v penklu. Ja, in 3 mesece pa pol traja, različne faze. Na začetku je rejmo tako, najprej se plazi, pa se hodi, pa se pa teče, na koncu šprinta. Je vedno vse progresija. Načeloma ni tako, da ne znaš plavati, zdaj te bomo pa vrgli v vodo, pa ajde, gremo glasa. Ne, ampak se korak za korakom se to nauči. Na začetku je samo, kako se, dejansko oblači, koraka, zloži v marco. Ker ti je eden že 10. dan zapored v marco ven vrže, zato ker ni bilo naštel format zložen. Načeloma ugotoviš, da se splača imeti naštel format zložen, pa da gledaš kupiti v knjigarno. Ne 100 papirjev, za celo četo jih imamo. Veš, da vsak ima svoj. Pa gospa, kaj? Za vsake cune, ne veste, a tega vi ne delate. Veš, jaz sem entuziasten, če to razlagam, mislim, da sem pa nor. Pol si šel pa v bistvu iz usposabljanja, te je pa toliko prijel, da si pa rekel, jaz bom pa zdaj naprej vojak in temu se bom posvetil. Ja. Se pravi, tam si se zaljubil v to, ker ti si se predal temu delu, dejansko. Ja. Ja. Kako je rekel Bukowski, fanda, najdi to, kar ljubiš in te ubije. Kaj so se začeli samo z dretjem, pol je vse drugo. Ja, najdi to, kar ljubiš in ne boš delal niti enega dneva. Ne. Ja, to te ubije. Ja, hudo. Daj mi povej, se pravi, koliko je potrebno, da rataš specialc? Kakšen je v bistvu ta usposabljanje? Ker jaz vem, recimo, gledam te dokumentarce razne, gledal sem enega od Bear Grylsa v tujsko legijo, ki je šel, oni imajo tudi take ful naporne treninge. Koliko je to primerljivo recimo v Sloveniji, slovenska specialna enota? Govorim, kako poteka ta usposabljanje, kako tebe izberejo, da ti rataš lahko specialc? Vse specialne enote po svetu delujejo skoraj da po istem kopitu. Pač najprej je predselekcijski postopek, potem je selekcijski postopek, potem je samo osnovno usposabljanje in na koncu specializacija v enih parih stvareh. Recimo,
vse imajo predselekcijski postopek. To, da se ugotovi, psihotesti so v redu, ali si sploh sposoben upraviti selekcijski postopek. Kaj je to selekcijski postopek? Selekcijski postopek pri nas v Sloveniji traja tam okrog 2 tedna, več boste prebrali v knjigi, ki sem jo napisal, za intermezzo reklamo. Približno 2 tedna traja in se testira, psihofizično se testira telo, ali si primeren kandidat. Recimo, če si primerno seme, ki lahko uskali pa v tem na osnovnem usposabljanju. Ko v tistih 2 tednih se pri nas testira, kako deluješ neprespan, lačen, pod stresom, vse to paleta, da ti vzamejo celo identiteto. Recimo v Sloveniji pač nimaš imena, imaš številko, ne smeš se z nobenim pogovarjati, lahko se pogovarjaš zgolj samo z inštruktorjem po posebnem vrstnem redu, da gospod inštruktor, ne gospod inštruktor, imam gospod inštruktor, kanad številka, ta pa ta, ali lahko govorim z vami, in pol vam ti on odgovoriti, moraš cel postopek odgovoriti njemu nazaj. Čisto vse, kar se da kontrolirajo, ali pa tudi smo, ko sem jaz tudi določene zadeve vodil, in ti imaš edino stvar v kontroli, so tvoje misli, pa če boš odnehal ali ne. To je ta, recimo, selekcijski postopek. In pol na koncu, ko pride, pa na vsak dan trenutek, čisto vse specialne enote v svetu, kadarkoli rečeš, jaz bi pa šel domov, to ni zame, vsi takoj te primejo, ok, gremo. Pač navaden, pač greš lahko. Ja, brez problema. To je dejansko, ko vidiš ljudje, ko odpadajo, ko gre, pa ga pa vidiš, ko mu dajem, skuha kavo, ki ti recimo 2 tedna nisi kave pil, zdaj pa eden gre, pa kavo vohaš. 2 tedna, pa ti spiš, ne vem, po kdaj 20 minut, kdaj 1 uro, kdaj si 3 ure spal, 4, pa spet nič, tako dneve, in pa kavo zavohaš, pa oni še domov. Ja, in potist. Ja, to je malo. Tako da to je ta selekcijski postopek. Potem tisti, ki odpadejo, pa še inštruktorje, ki še ga vržejo, ki še nekaj kreten, gre se pa osnovno usposabljanje, kjer se pa tudi testira psiho pa telo, pa še možgane. Če ti lahko sploh pol leta, če lahko ti določene informacije procesiraš, če ti lahko zrasteš v eno osebo, ki se bo v težkih situacijah znala odločiti, kaj je pravilna rešitev. Recimo, ko si odrezen z usmeritvami od poveljstva, ker vojska še vedno ti slediš ukazom in to je prav, to je pač vojska, to moraš to delati, ampak tudi, ko pa ukazi ne pridejo, recimo zdaj takšnega drugačnega razloga, da ti lahko na terenu presodiš zaradi svojega znanja pa izkušenj, kaj je najboljše stvari, da se naredijo, in pol tvoj šef, ko te vprašal, ko za vraga si naredil, to je bilo čisto narobe, sem rekel, na podlagi čevljev na terenu, naših izkušenj, modus operandi sovražnika, smo se odločili to pa to narediti, pač, da dobimo na osnovnem take posameznike, ki bojo znali tako delati. Se pravi, to je ta selekcija. Oni tebe v bistvu uničijo, tako rekoč, pa te poje gradijo na gor, ne? Se pravi, ali je to poje naslednja faza? Načeloma jaz ne bi nikoli govoril, da te uničijo, nikoli ne bi rekel, da je selekcija za uničenje. Selekcija je, da dejansko uničijo tvoj ego, ker ga ego imamo samo tako kot ščit pred nami in kakšen si, žešč, zajeban, ni panike vse to, ampak da se uniči tvoj ego, da te razkrijo, kakšen si v dušo, ali si kreten, dober, ali si mevža, ali si skrben, kaj si. Uničili bojo tvoj ego, tudi tebe, kakor si, ampak samo tega, da te razkrijejo, da veš, kaj boš dobil. Ko boljše, da te testirajo v mirodobnem času, kakor pa da tako bo sranje, pa da te tudi veš, lega, kreten je, nisem. Kdo bi to vedel? Mi bi mogli vedeti. Tako da to uničenje je tako, eni bojo tudi rekli, kdaj je, če pogledaš na stran, kaj so meni delali, kaj sem jaz v drugim delu, pa kdaj, kaj gledaš, ko pa drugi delajo drugim, pa ti tako rečeš, to je res mučenje, ampak jaz sem kar tako. Jaz sem to naredil. Ja, lej. Tako da vsak more, en inštruktor iz Amerike mi je dosti rekel, it's the rite of passage. Tako da
čez ta peko mora čisto vsak iti, drugače pa noben ne dobi spoštovanja od drugih. Recimo, da jaz ne bi šel čez tako tereno pot, pa da priješ v enoto, ker vsi so šli čez tako tereno pot, vse te ne bojo noben ne bo spoštoval. Aha, on je prišel po nepotizem, v redu, kot politika po celem svetu. Ja, ta pa ni nič, ne. Ja. Kava, ne. Ja, tako nekako. Ja, Ni. kaj pa v bistvu naslednja stopnja? Naslednja stopnja je pa na osnovnem pa učijo te razne zadeve in potem tam, kjer si najboljši, to načeloma probejo narediti, da je to tvoja specializacija. Recimo, jaz sem bil načeloma bolj materinski, pa skrben materinski pravim za tega, ker pač probaš nahraniti, pogledaš za medicino, pa pač, in to je avtomatsko, da skrbiš, da si medicinc. In zaradi tega so mene poslali na specializacijo v Ameriko. Ampak ja, sem zaradi tega. Pol ima še druge zadeve, ne vem, če si bolj, to je bilo ful dobro rečeno od enega izmed inštruktorjev, če si bolj mislec, si tisti, ki je za žičke, za komunikacije, za veze. On skozi razmišlja. Ja, ne, on skozi razmišlja, kjer update mora narediti. Kaj pa če je tisti vse to, a je tisti app, pa vse to skupaj. Philips, ja, poslušaš. Pol tisti, ki so malo bolj nori, so bolj za eksplozive. Mislim, jaz ne vem, zakaj bi se to človek odločil, vsaka napaka imaš ti lahko si povsod, po celem prostoru. In ja, tako se pač odločijo. In lik zaradi tega, ker sem bolj večkrat pomislim na druge, kot pa samega sebe, so me dali za medicinca. Ampak prej pa nismo imeli nobenega predznanja iz medicine, zaprav ti si v vojski potem. Mislim, nekaj o oslih vem, ker sem veterinarski tehnik. Zamenjati štirinožnega pacienta za dvonožnega načeloma sem manjkrat bil jezen na osla, kot na človeka. Rekel si, da si šel v Ameriko. Tam si se usposabljal za medika. Kako poteka tam? Kako v Ameriki? Kako je bilo? Kje si bil? Kjer v mestu? Mislim, jaz sem bil vse skupaj 17 mesecev. Kar lep čas, ne? Ja. Jaz sem imel dvojno specializacijo. Najprej osnovno specializacijo, ki je trajala 4 mesece v Teksasu, San Antoniju. Potem sem prišel nazaj v Slovenijo za 2 leti, nisem šel nikamor in potem za, koliko je bilo, 13 mesecev, še nekaj drobiš, sem šel pa v North Carolina, Fayetteville, to je Fort Bragg. Ne, kako si premalo cukra, kaj nisem se mogel spomniti. Ne, malo kavano. Ja, Fort Bragg, večino časa pa Georgia, specializacijo sem delal, terensko specializacijo sem delal Florida, Tampa. Se pravi, bil ni da ni. Ja, mislim, kar East Coast. Večino časa sem bil. Kako pa so ostali tam Američani? To iz celega sveta pridejo na to usposabljanje? Kako? Iz NATO ali kako? Ne, mislim, to je tisto specializacija je za njihove specialce, za Green Berets. Jaz sem prišel na njihov del, kjer se specializirajo njihovi medicinci za medicince. In recimo mislim, Evropejci oziroma zavezniki, kdaj dobijo kakšne slote za njihove tečaje. To je po cel svet delo to. In potem na vsak, recimo, tečaj, ki ga imajo, dobiš, ne vem, 1 ali pa 2 tujca. Jaz pa Italijan so bila v svojem razredu edina tujca za tisti čas, skupaj z 55 Američani. In ja, Italijan nažalost je pol odpadel. Jaz sem naredil skupaj z 5 Američani. Vsi ostali so pa šli. Jaz sem bil iz prvotnega razreda. Ja, to ni bilo življenje. Ampak je bilo pa neverjetna izkušnja in neverjetno količino znanja smo dobili. Če bi pa kdaj to probil, ne več. Ja, verjamem, je itak. Ampak to te je naredila, ne? A veš, sej na koncu... Ja, sem vesel, hvala. To je napisal tvojo knjigo, ne? Ja, tako nekako delno tudi, ja, en poglavje je temu namenjen. Se pravi, mediki, jaz mislim, da na bojišču, zdaj bom jaz čisto vprašal, a so večja tarča kot pa recimo nekdo drug? Mislim, težko jaz odgovorim to,
čist clear cut. Zaradi tega, ker pač jaz sem že vedno SOF, Special Forces. Tako da mi načeloma nimamo rdečega križa gor, jaz nimam Ne nič- rašate, Ja, jasno, jaz ja. nimam tako napisal, kakor vidite v filmih, da je rešilc prihajal, pa kaj tasga. Tako da za nas načeloma ne. Tako da vsi ostali, če tako pogledaš, medicinci, ki so, ok, po mednarodnem vojaškem humanitarnem pravu, po Ženevski konvenciji, so posebne zadeve, pač kdaj pa, kako lahko streljaš na koga, ampak ne bomo šli v te specifike. Ampak tako no, so kdaj večja, ali pa kdaj tudi zaradi tega niso. Ampak odvisno spet, kdo je sovražnik, če tako pogledaš, ker, mislim, povej mi poštenega sovražnika. Ja, Mislim, se to ne. no, kdorkoli je bil pošten v vojni, načeloma je izgubil. Močno. Ja. Ja. Mislim, da je vojna poštena. Ne? Zdaj, Ja. a All veš, is fair in love and war. Sploh, ne, ja. To je tako, ja, ampak ne, pač smišljal sem s tem, ne, ker v drugi svetovni vojni, kolikor vem, so snajperisti iskali medike na bojišču. To veziste, ja. zaradi tega, Tiskaj imel recimo, ne. anteno, ga boš Si ga že tako videl, ne, Ja. ampak ja. Pa tudi gverilska taktika je čut drugačna, zakaj bi pa koga ubil. Se lahko samo enega raniš v nogo in zdaj ga morajo pa 4 nositi. To je še zmeraj. So še teže, ne. Ja. Ja. Ne, če imaš cel squad, vzameš ven iz boja, če samo enega raniš. Zakaj bi ga ubil? Koliko smo to na treningu teh stvari, koliko smo mogli ljudi nositi? Ogromen. Ne bi rad govoril. Ne, ne. Prav kao zmatran. Ja, ne. Ja. Tudi, ko sem pa to pravil, pa nisem bil zmatran, sem bil vse druge stvari mislim, ampak ja, Seveda, neki je bil vedno težji. Adrenalin. Jaz verjamem, da si videl ogromno nekih stvari, ki jih normalni smrtniki nikoli ne bomo videli. Ali mogoče kakšna taka izkušnja iz, bom rekel, kot medik, ki bi jo mogoče rad delil z nam, kakšna izkušnja, kakšna zgodba? Mislim, najbolj, lahko povem, sem se že tako po telesna govorica, sem začel že tako mencati, ker ni bilo lih lagodno. Najslabš kot medicinc, zelo dostakrat sem se tako počutil slabo, v eni situaciji sicer ne bom govoril, ampak druga najslabša situacija zame je pa bila, smo dobili enega fanta, 17 let star, so se igrali rusko ruleto, so se v vrat so se igrali. Pa je pač fant ni imel toliko sreče, drug je pritisnil na vrat, je šlo čez, je šlo tam čez vretenca, on je bil hrom od vratu navzdol, nič mu nismo mogli z njemu narediti, mehna ranca, skoraj da čist nič, možakar je bil še, malo bil zadet od svojih drog, ko so bili pijani pa zadeti, ko so se to delali. Je bil nezavesten, ležal, sploh protibolečinske terapije mu nismo dali. In jaz sem vedno, tu sem v bolnici delal v Ameriki, na Floridi. In jaz sem bil vedno tako priročen, jaz sem vedno rad pomagal. Bolj, kad delaš na šihtu, hitrej čas mine in zaradi tega sem jaz v bolnici skoraj da vse, rečemo tako, bitch work delal, doskrat. In jaz pa ta glavni sestri pomagam, rekel, kaj pa ne naredim s tem 17-letnikom, rekel, daj ga zapakiraj, da bo šel na intenzivno, da bo počakal tam do operacijo. Da ga zapakiraš, to pomeni, da daš vse inštrumente dol iz stativov, pa ga daš zraven na mizo, jaz to vse preštimam in grem za njemu, ko ponovadi porivaš poslo v bolnici pri glavi, jaz samo zagravam tale držalo zraven glave in samo takole učke odpre, on možakar pa me začne spraševati, kje je. Jaz sem rekel, v bolnici ste, zakaj pa ne hodim? Mislim, zakaj ne čutim čist nič pod vratom? Pa sem jaz 17-letniku mogel povedati, zakaj ne hod? Ko sem mu to dopovedal, me je začel spraševati, kako pa zdaj, ja, na operacijo greste? A bom preživel operacijo? Takrat je lihta glavna sestra prišla do mene in me je tako pogledal, možakar je bil, sestron, ne vem kak, tehnik medicinski, ne vem kako to v slovensko se reče, charge nurse je bilo v US. Pride, me gleda in se samo obrne pa gre. Jaz sem si takrat samo upal, jaz nočem biti medik, jaz nočem zdaj na tej situaciji, zdaj 17-letnemu fantu povedati, da bo hrom od vratu navzdol. On mi je tam začel jokati, če bo še kdaj bejzbol špilo. Jaz sem
ga tam odpeljamo, pol z sestro, jaz pač, hvala Bogu, je bil tih, je bil sem zamišljen, verjetno tudi od drog še malo spet skupaj padel. Gremo stran, ga tam predamo, vse skupaj, grem sestro vašo, sem rekel, lahko bi malo prišel pomagati. Je rekel, ne, jaz imam že dovolj teh zgodb, jaz ne rabim več svojih, imaš ti zdaj se eno svojo. Jaz sem bil, Da si ti pred tem trenutkom, da boš nekomu to... Ja, to vse potegne. Ja. Jaz sem rekel, to je nad moja plačilna lista. Ima doktor par jurjev več, sem za tega, če mora to povedati. Rečem, vsaka čast. Ja, pa se tudi točno ni svedel, ne? Verjetno, ali bo, ali ne bo za nekomu... Aj fant preživel? Preživel, ja. Ok, hvala Bogu. Ok, dej. A ne? To je, inšala. Ja, se pravi, da se vrneva nazaj, potem si bil ti v Ameriki in iz Amerike si šel okoli po svetu, prebral sem o tebi, mislim, da si bil, če se prav spomnim, na Japonskem, ne? V Iraku in to si bil na misijah, kako? Ne, ok, Slovenija nima nič za Japonsko, tako da če bi to rekel, bi skoraj vsak v obrambnem sistemu bil kaj pa delamo tam z njimi. Ne, jaz ko sem prišel ven iz Amerike nazaj, sem šel v Irak takoj, to je bilo prek slovenske vojske, pa še neki tujine, isto spet v Ameriki, pa neki vaje. Jaz sem počasi zaključil zgodbo v vojski, pa šel ven in sem začel delati kot svetovalec za varnost, kje sem bil v Gani, na Japonskem, Kenija, nekaj tudi v Sloveniji, in to je pa pač tako, izkoristil sem tisto znanje, ki mi ga vojska dala in hvaležen sem za to in mislim, sem tudi nekaj dal nazaj, recimo, da sem se odkupil nazaj. Odločil sem, da je pač treba to poglavje v življenju zaključiti, ker sem na tak način, jaz delujem. Življenje je za žive. In če ti samo obstajaš, če si vedno v enem kalupu, kjer ne rasteš več, kjer se ne izobražuješ več, kjer te stvar ne dopolnjuje, ti samo obstajaš, ti samo še čakaš, ok, poleti grem na Krk, pozimi grem v Kranjsko goro, kaj grem pa za nov let, na Danijela, na Prešercu, ok, letos verjetno ne bo, ide mi, v životu ide mi. Pač, avtomatsko, ne? Točno to. In to jaz načeloma, to je en izmed največjih strahov v mojem življenju, da lih to. In tako jaz to začutim. Še da so klepa ista. Ja. Pol leta, pa jaz abandon ship. Mislim, jaz sem malo bolj pragmatično to začel, ker pač ljudje zunaj po svetu se zato poziv mojo profesionalnost, rutino dela, pa tudi smisel za humor. Ker pač lahko tudi v resni situaciji, tudi kakšno pač zebancijo povem, da gremo sprostiti, dekonflikcijo narediti. Ja, se to je veliko, ne? Ja, in smo me povohali na par firm, in ja, sem začel delati po svetu isto kot specialist za medicino, z medicinskim usposabljanjem, medicinsko podporo, pa tudi varnostno svetovanje. Pač sem bil le specialc nekaj o varnosti, pa tudi vem na takšen in drugačen način, kako pa kaj. Jaz bi se rad s tabo pogovoril o Keniji. Vem, ko sva sedela na kavi nekaj časa nazaj v Ljubljani, si mi povedal, da si bil tam inštruktor za rangerje. Ja. Da mi opiš ranger, kako izgleda ranger, kenijski ranger nasploh? Mislim, kenijski ranger, to je v parku, ne? Ja, mislim, je le toliko milijonov ljudi v državi, pa toliko ogromna je. Mislim, že Afriko imamo napačno perspektivo, te zemljevide, ki mi gledamo, to ni ta pravilna projekcija. Recimo, mislim, da lahko Južno Ameriko, Severno Ameriko, pa Evropo stlačeš v kontinent Afrike, vse skupaj. Mislim, da je tam. Pač mi ne vemo, kakšen je obseg. Tako da bi rekel, za Kenijo, ki sem rekel, kakšen je kenijski ranger, tako kot bi rekel, kakšen je Avstrijec, pa kakšen je, ne vem, Francos, rečemo v temu, če sta ista, načeloma ne. Tako da je, ampak če pogledamo okvirno, kako je ranger,
pač, se imamo tudi v Sloveniji, v Triglavskem narodnem parku imamo tudi čuvaje. To so pač čuvaje, ki skrbijo. Okay, pa tako, kakšna je razlika med slovenskim čuvajem pa tam? Zato, ker verjetno niso toliko, ne vem. Mislim, ne bom tleh spet toliko ne poznam, da bi lahko vseeno, samo razlika je pri večjem krivolovu. Sigurno so ravšicarji, ko v Sloveniji tudi kakšno srno pretegne, pogoče medveda, pa karkoli. Ampak še vedno v Afriki so pa še vedno toliko eksotičnih živali, ki so, ne vem, je samo koliko? Mislim, da je pol kile okla $50,000. To nekaj stane, ker pač bogatuni plačujejo. In ja, te rangerji se pa bojujejo skoraj da nič nimajo, kakšno bambus palco ali pa kdaj v kakšnih težkih področjih, tam, ko je tudi, ne vem, ISIS, oziroma nisem bili tam, ko je bil Al-Shabaab. Vse pa tudi kakšne kalašnike imajo, ampak so izredno slabo opremljeni, slabo komunikacijska oprema, slaba logistika, slaba povljevanje in kontrola, pač to je v povojih, ampak če ni, mislim, pač delajo delajo s tistim, kar imajo, delajo najboljš. No. Ampak, če pogledamo pa naš standard, je, recimo, to je bilo šlo vse, kjuči, pevajuči, pač vse tako. Ampak še vedno so pa, če ne bi jih bilo tam, bi bilo še slabše. Ampak načeloma, ne vem, jaz, ko sem šel na patrulje, jaz sem imel nahrbtnik, jaz sem imel, ne vem, mačeto sem vzel v sabo, ampak to je da sem šel tam čez žbunješ čez. Za trne, a ne? Ja. Pa vodo sem imel, prvo pomoč za preobleč. Ni da ni. Bambus palco. To je to. Pa pol litra vode je dal v žep, sem nagledam ga. It's going to get heavy. Ok, 40 stopinj po 1 uri je skole čisto, umpa. You need drink more. You muzungu. Pa so te v bistvu tudi oni verjetno veliko naučili, kako preživeti v divjini pa tako, ne? Ja, ogromen. Sicer jaz nisem tam patrulje izvajal. Jaz sem šel na par prisotnostih patrulj, sem zaradi tega, da sem dobil njihov pattern of life, da vem, kako pa kaj delajo, pa s čim delajo. Ker meni je to največja banalna stvar, ker koliko inštruktorjev te pride nekaj učiti, ali pa recimo, kakšen guru te lahko uči v podcastu, nikoli pa ni podcasta posnel, ampak je pa vse to prebral, da vse ve, vse znala. Zihar ti je kakšen kdaj hotel. Velike takih. Kar nekaj ti pove. Jaz pa tudi rekel sem, jaz ne morem njih učiti, ne da bi vedel, kaj sploh delajo, kako to delajo, s čim delajo, da se z njimi pogovarjaš, kako pa kaj. Da vam jaz mu govoril o profesionalizmu in vem, da je 7 dni zaporedoma jedel samo polento, z enim tistim začimbom, ki jih med samim patruljiranjem potrgajo, pa dajo v žep. Ja, ti si se spravil na njihovo raven, tako da si tako je. Ja, mislim, pač šel sem na njihovo raven, nisem rekel, da je to dol ali pa gor, samo na njihovo raven sem šel, ker s tem, kar on dela, pač meni bilo, fuck bad, ni pa še čist vesel. Pač, imamo vodo, to je fajn. Ja, drugače živi, no, pa tudi drugače ima pričakovanje verjetno, ne, do vsega. Ja. Enkrat si rekel, da si imel eno zgodbo oziroma en pripetljaj z krokodilom. Mislim, krokodil je bil, ni ga bilo tam. Mislim, jaz sem z enim Angležem sva bila tam, bivši ni važen, kaj je bil, ampak ful v redu možakar, ogromno me je naučil, ker jaz sem bil še vedno, ki mislijo, lega special, zajeben, to vse to ve, ne, jaz nisem čisto nič vedel, to pa reč, ker sem šel v Afriko, jaz sem toliko napak naredil, da jaz, hvala Bogu, sem živ. Pač zdaj naslednjič, ko grem, bom že vedel, kakšne stvari ne smem narediti. Ampak ja, enkrat je bilo, da so 7 ur so bila na, sej se reče temu, da greš patrolirati pa vse to, ker si svojo prisotnostjo že načeloma krivolovci ne prihajajo polke.
In jaz sem že pa tam žveli gledati po ful hudem področju in tam je res, kot narava je tako kot v Levem kralju, najbolj nepopisno lepo, da se samo parkiraš nekam avto, pa se na havbo usedeš, pa si lahko par ur tih in to je to, pa telefona sploh, ne pomisliš na telefon. Ja, in enkrat sva šla lih na eno področje, ful lepo, reka, res, ne rekta, taka ena mlakuža, res ogromna, in jaz grem kje, pa malo samo tako po vodi, kakšna je voda, veš, a je to topla, ne, veš, tako, sem tako vrija za mano, tako za vrat, don't disturb the water, pa sem tako, učki, krokodila, sem tako, look, your munchies, jaz sem tako, ojoj. Najhujše je bilo pa, je bilo na eni patrulji in smo prišli preblizu enega slona, smo je pa veter nas lih rešil, ki je bila kontra, da nas niso zavohali. Ok, on da mi signal, da gremo dol, pa v Keniji glavni jezik je angleščina, tako da ni bilo lih težava komunikacije. In gremo dol, on me tam vpraša, tam ga imaš, tam ogromen, ker sloni, če pogledamo v čredah, to so večinoma samo matere, samice, nedorasli samci, pa mladički. To je to. Vse deci, ki so zoprni na testosteronu, pa hoče se samo tepst, one jih ekskomunicirajo ven, pa se vržejo ven iz svoje črede. Tako da so sloni samci, so tam po puščavi džungli, kjerkoli pač so tisti stepi. In ko ga vidiš, pa je agresiven, božjo mater, in ga nočeš videti, tam 4-5 ton jeze. To je ja. In mi gremo tam od zadaj, ga gledamo, pa to ne vem, na 50 metrih, to je še vedno ogromno na 50 metrih. In da se bomo umikali, pa gremo stran, jaz smo žakarju vprašali, kako pa veš, da smo blizu temu. Tako veš, ko pri vsaki veliki živali v Afriki, kako pa, ubiti bo hotel, pa vsaka čast. Tako z entuzijazmom sem začel smejati, sem rekel, dobro, ja. Tako sem se naučil. A pa to si bil v kakšnem kampu tam, ali kako je to izgledalo, ta tvoj delovnik? Jaz sem živel večino časa sred ničesar, mislim, da je 8 km do najbližje vasi. Tista vas mi je tudi bore malo tako našega razkoša, rečemo tako. Tako da jaz sem bil 8 km sred ničesar v enem compoundu, ki je ta organizacija, za katero sem delal, zgradila. To so bile samo pač skromne barake. Imel sem elektriko, imel sem svoj na sončne celice, imel sem svoj tuš. To je bilo pač edino razkošje, kakor smo imeli. Okrog in okrog je bil električni pastir za slone, 220. To je pač tudi to. Mačke divje so še vedno noter lahko prišle. Zjutraj sem se lahko stuširal in sem gledal slone, ki se sprehajajo levo pa desno. A si kaj dokumentiral to? Imaš kakšne slike? Ja, sem poln Instagram imam tega, ampak dostikrat pa tudi nisem imel telefona s sabo ali pa, ker sem pozabil slikati. Res, ko vidiš ene 200 slonov, ker se meni nič, tebe nič, se tam sprehajajo. Jaz se kar ugasnem. To se nam zdi zdaj tako, ko gledamo dokumentarce, ja, ampak pa to doživiš po mojem uživo, pa mora biti en tak občutek. Ja, mene je Afrika tudi skozi privlačila, tako da ja. Jaz recimo veterinarski tehnik vam reč veli, jaz vsako državo, ko sem šel vedno v živalski vrt. Tako je bilo do prvič, ko sem šel v Afriko. Zdaj pa ne grem nikoli več. Zdaj pa vidim to kot mučene živali, da vidiš tam na 100x100 metrov slona zaprtega. Pri srcu me stisne, da bi mogel to podpirati. Seveda, ker si videl svobodo, videl si jih v naravnem okolju, ki jih dejansko redko vidiš, sploh nekdo. Tam v Afriki so v bistvu tudi, kjer živali so najbolj, bomo rekli, zdaj, če se gre malo na živali, so najbolj nevarne. Enkrat sem omenil, da so v bistvu te bivoli, oziroma ne bivoli. Vodni bivoli, water buffaloes. Buffaloes, ja. Te so najbolj zoprni. To, ko gledamo, mislim, smešno, ne, Levega kralja, ful
omenjam, nisem ga nikoli še gledal. Ja. Tako vsi bodo kao rekli, zdaj vsi res je kao, kaj, ne, a res, Ja. kakšen človek pa je, ampak ne, vem, toliko mimo poznam od Levega kralja, zaradi tega, Ja, pač ja. vem. Ne, ampak water buffaloes, ki jih vidiš v risankah, pa vse to izgledajo, kot da ni nič, a to so ogromne zadeve. To imajo roge, pa ne morete ubiti z glavo in vejo, da te lahko z rogmi nabijajo, gledam unga. Ja, jaka tam naša, gor. Ja. To ta je tudi živčen. Ja, zaradi tega in tudi razparajo trebuh, največ poškodb nastane, zato ker sem medicin tam učil, sem statistiko gledal, kakšni so to pa to napadi in vem, tudi razpara trebuh in to jih je vedno 10 in to grejo s torpedo čez tebe in te proba zabiti pa premetavati in zato, ker si tam bil priblizu. Afrika je ful lepa, lep kontinent, pač divjina, da ti spozna, da si ti nula, da tvoj ego nima nič, ti smisel si capo di banda. Tudi če imaš ogromno puško pri sebi za zaščito. Tudi to, bo pa zmija prišla, pa sem... ali pa to, pa komari. Tudi za malarijo statistično gledamo, največ ljudi je umrlo na svetu vseh časov. Prav tako, prav največjih je potamanila, prav malarija. Ja, mislim, čez vse. Pa slaba voda, mislim, da je tudi tako naredil. Komu je polnil v bistvu pol higieno, kaj vodo imajo iz vodnjakov, ali kako je to v bistvu? A kje je, to je po rangerjih, po vse to skupaj. Mislim, navadne zbiralnike vode so pa filtri. Pa to je pač tudi to. Ja. Pač treba je vedno skrbeti za sušno obdobje, tako da so težava s temi vodnimi zbiralniki je, ker tudi slon zavoha tisto vodo in bolj uleti. In pol ti hočeš piti, pa se dehidrira, slon je tam. Boš ti rekel, veš, kam on naredil s tvojim Land Roverjem, ga bo šiške bab noter dal čez. Se pravi, ti si ranger, je bil v bistvu inštruktor njihov? Za medicino, ja. Za medicino, se pravi, prvo pomoč. Ene vrste taktična medicina. Jaz v vojski sem se učil po Tactical Combat Casualty Care, TCCC. To je ena vrste bojne medicine, ki je bila se jo iznajdli, da bi povečali število preživelih na bojišču. Ker se civilna medicina razlikuje od vojaške s tem, da je prisotno ogromno stresa, pa še vedno elementi, ki te hoče ubiti, tako da ne moreš res najboljšo medicino delati na terenu. Je treba še vedno, treba je zmanjšati število žrtev, treba je poskrbeti, da žrtev ne trpi še večjih poškodb in prvotno, kaj je treba, naloga se mora še vedno izpolniti. Tisto, kar se ti dal nadrejeno poveljstvo. Ti moraš vedno nalogo narediti. Če eden umrl, je pač umrl, kaj ne naredimo? Pač overall agendo je treba izpolniti. In ta vrstni način medicine. V Afriki smo pa učili tudi to eno vrsto medicine, s tem, da nismo šli samo toliko recimo na sovražnike, na te krivolovce, ampak smo šli dosti tudi na napad na živali. Zaradi tega, ker pač predstavljajo si, povčeri so tam, pa streljajo, rečemo, na slona, zdaj, ker to vedno vsi mislimo, da je slon edina stvar. Pa nosorog. Nosorog. Samo v tistem parku, ko sem jaz delal, 64 različnih krivolovov bilo. Tudi rastline, recimo, če so tam ena rosca, samo tam raste na svetu, če jo tam čupajo ven, to je načeloma isto, samo vsi bojo rekli, koga brega, vse je rože, ampak tudi tista stvar je pomembna tam, ampak pustimo to malenkosti. Ampak ja, tam je slonček, klega streljajo, potem rangerji pridejo, se ponovadi se nastavijo kot živi ščit, rečemo tako, karikiram statistično. Oni ponovadi krivolovci delujejo najbolj ob kakšnih mejah, ki jih potem te rangerji zaradi zakona tudi ne smejo prestopati. In oni ponovadi vedno zbežijo. Zdaj, ker se ne bojo tepali, kaj bo on umrl? On to dela, he does it for a living, tako da on hoče preživeti, da lahko naslednji. Vse ta krivolovec dobi, ne vem, $100 za tisti okol, nič vse skupaj. To vsi drugi razdelijo te zadeve. In zdaj pa ta slon,
ene par šuse je dobil in zdaj vidi unga, ki je streljal, zdaj pa unga, ki je prišel vmes in zdaj je bliže njemu, kaj misliš, da razlikuje? On hoče samo ubiti in pol je ful ogromkrat jih napadejo te. Ok, to je primer tega, ki je bil dejansko konflikt, ampak oni delajo tudi prisotnost patrulje skozi. Pa že takrat, ko smo mi recimo prišli na enega slona po nesreč, pač ja, kolikrat se to zgodi po ampak kolikrat se to zgodi po celotni Afriki ali pa v Keniji. Meni Lizanc mi je poročal, šef mi je govoril, da je eden umrl v njihovem parku, čisto po nesreč je bila patrulja, pa so se znajdli med slončkom, mladičkom pa mamo. In statistično ogromno, mislim, večino časa pobegnejo. Levo, desno in to je to. Slonica se je pa ugotovila, ti si slabkle in jaz te bom pokončala. Ponovadi se, včasih doskrat se zgodi, da se samo zažene pred tebi, pa ta lažen napad, da ti zbežiš in pol gre stran, to je naredi doskrat. Kle se je pa odločila, da te bom ubila in ga je, 400 metrov ga je za 400 metrov ga je zasledovala, pa ga je pa šteto dala. Ni bilo nič za prepoznati. Težko so ga prepoznali. Seveda. To je pa 4 tone jeze, ki se vate zati. Veš, stari, ja, se pravim. Ampak lej, on ima vso pravico biti tam in kaj se jim dogaja, mi smo gosti. Pač nimamo kaj v bistvu sploh na koncu, kot si rekel, nesreča. Ne? Ja. Ta krvolov v bistvu dol je kaj v porastu, ali se ga zatira, ali kakšno imaš ti izkušnjo zdaj? Načeloma je zdaj v enem letu, kar je COVID-19 nastal, je v porastu. Zato, ker manj je turizma v Afriki, turizem še vedno je ogromen denarja noter prinese in zdaj pač ni, vse je zaprt, ljudje so izgubili šiht, potem se pa tisti, ki so izgubili šiht, so doprobali dobiti recimo tiste niže šihte, ki so ponovadi rečemo tako low lives ali pa ljudje z nižjimi sposobnostmi v življenju imeli, ampak zdaj so ga izgubili še zaradi tega, ker ga pač en bolj uspešen dobil. On se je pa pač zatekal k krivolovu. Mi tudi tam pačno interpretiramo, da so te krivolovci, da so to ljudje, da so to zlobni ljudje. Pirati. Da so pirati, pa vse to. Večina je, kakšni vreten so sadisti, pa hočejo to delati, ampak večina je to ljudi, ki so na robu revščine, on vidi skozi slone, to vidiš skozi srna. Sem ena srna, ki ta zgo pogledaš. In tako on razmišlja. In on to dela samo, da bi njegova familija preživela. Se on $50-100 dobi za tisti okol. Verjetno tam veliko to, ne? Ja, mislim, da če tam, vsaj tam, ki sem jaz bil, je bila poprečna plača $200 na mesec. Še tako pogledaš. Ampak on dobi samo za to, za tist. Za tiste, ne? Ja, ampak samo, da bi njegova familija preživela in to dela zato, ker to zna. Recimo rangerji, ogromen rangerjev bivših krivolovcev. Zato, ker probajo to narediti, da ne moreš pobiti kazajce. Kaj je s tabo? To je človek. No, mislim, treba je spreminjati ljudi, ne za agresijo, treba je ga spreminjati za znanjem. In večina dost se jim da šiht, zaradi tega, ker dajte nas naučiti, kako ste vi delovali, zato, da lahko kontra proti vam delamo. In potem se jim da šiht in oni so pa najboljši tisti, tam je bil slon ranjen, kje pa so šli, on zemljevid, tamle, kot pa veš, tam bi bil jaz. Seveda, on je do čez, ne? Ja, tako je isto kot hekeri. Greš v Pentagon si prišel, ne smeš v zapor, ti rabiš tam delati zdaj. Ja, to imaš tudi te filme. Ja, seveda, ja. Nauč me, ne? Tako, kot si rekel, v bistvu bi mogel biti tak program, da bi spreminjal ljudi oziroma da bi jih kontra obrnil. Ja, zakon. V glavnem, ena velika stvar v tvojem življenju je zdaj knjiga, ki si jo napisal z naslovom Ris. Ne? Ris je v bistvu ime za specialca Slovenske vojske, če se ne motim. Se motiš? Se motim? Ja. Okay. Ampak je živalka. Je pa na našemu pečatu. Ja, je pač res, ki smo pač v Kočevju, ogrožena vrsta.
Ja, Pač grb, ne. ja, točno to. Ko sem šel ven iz vojske, že nekaj časa predtem sem se odločil napisati knjigo, ki bi malo zajela, kaj in kako sem kaj delal po svetu, pa povedati na duhovit, odkrit način, na duhovit, konstruktiven, odkrit način, kaj dejansko delamo, kako delamo, zakaj to delamo. In dejansko namen knjige je ne, da se zasluži denar, ampak tem, da se pošlje malo sporočilo Sloveniji, da bi rad, da več mladih se odloči, da je to vojsko. Saj recimo na to 3 mesece pa pol osnovno usposabljanje, zaradi tega, ker danes manjka decev. Samo otroci, noben, vsi se zavedajo samo svojih privilegijev, samo svojih pravic, nobene dolžnosti. In ja, to mene konkretno skrbi. Jaz imam dobre konekcije po svetu, pa dobre šefe, samo zaradi tega, ker imam dobre delovne navade, ki mi jih utrdila vojska, ki zaposlujejo mene, pa bi lahko kakšnega drugega dobili v njihovi državi, pa se rečem, rajš tebe zaposlimo, ko vemo, kaj dobimo, kakor pa enega Limca, ki ni tega izkusil, pa nima navad, prideti 15 minut prej na sestanek, pripraviti se na sestanek, ne zamujati, ne biti neprespan, živo, hvala, prosim. Banalne stvari. Seveda, ja. In to je ta bukla, upam, da bo prepričala koga, to je moja romantična misel. No, to, ja. To je tvoj zakaj, v bistvu. Ja, točno to. Se pravi, da bi se več ljudi odločili za vojsko. No? Ja. Ampak pa samozavedanje, ki si v bistvu govoril, trdo delo. Da mi povej, kako je knjiga v bistvu, koliko časa si opisal, je to nastajala sprot, si bil to tako zdaj v savani tam zraven, koliko si prej razlagal, zraven močvirja in si zapiske delal, ali si se enostavno vsedel dol pa rekel, zdaj bom pa napisal knjigo? Mislim, odločil sem se na vrat na nos, dosledi mi je že dal to idejo, da ne, zdaj, ker so mi rekli, da sem duhovit, boj, da sem. Ja, okay. Zdaj se sam nasmejal. Slow clap. Ja, in sem takrat že začel malenko zbirati svoje zapiske. Hvala Bogu, da sem malo hoarder na tak način, da skoraj da nobena stvari nisem vrgel stran, da sem vedno vse spravljal v eno škatlo in sem to zapiske sem dal skupaj, ne da bi sploh vedel, kaj delam. Pa se mi enkrat utrnila ideja, jaz bom pa knjigo napisal. In ja, sem začel tako naprej, zdaj je približno 2 leti bo, kar je to. Jaz sem zbral vse gradivo, začel pisati, dobil sem PR ekipo, ki mi je povedala, da je moja knjiga za nič, in pa sem jo še enkrat začel pisati. To je rekel, to je sranje, ampak pa je rekel, ampak jaz bi rad še vedno pomagati. Co-urednik knjige Jure Tepina. In ja, jaz sem tako rekel, hvala. Lahko še lepši predelnik, gdje bomo to opisati, a ne, gremo mačke lep, se zdi novinar, pa si nekaj malo lepši, rekel, ta prvi beseda zbili, to je sranje, ampak jaz bi še vedno rad, da delaš na temu, ker bo ratalo zelo odlično. Zdaj ni niti toliko dober, kot bi lahko bilo. Ja, in zdaj imamo. Kako sem pa pisal, je bilo pa tudi od, ko sem bil v bolnici, pa si zapiske delal, sem bil po svetu, tudi v Afriki, pa sem si zapiske delal. Ja, čist iz preko 3 kontinentov, pa pošiljal ljudem fact-checkati, recimo. Zato, ker Kao je to cool, ali kako se ti to zdi? Ne, če sem po resnici povedal, nekako se mi zdi. Okay, točno to. Ja, fact, dejstvo, ne. Ker ne vem, jaz sem bil pri Green Ravensih, preden sem šel v vojsko. Zdaj smo tudi težave s policijo. Jaz sem dal svojim kolegom, pa sem jim dal, dajte prebrati to obdobje, in sem kolega sem režil, sem rekel, ja, je bilo tako, no. To me je zanimalo. Tisto, ko sem bil v Ameriki, rekel, daj to preberi, a se ti zdi,
Se pravi, potrditev, da je res, ne? Da je v bistvu to. Ne? Ja, to je zelo pomembno, ne? Ja. Da govoriš resnico. Da... Točno to. Ne ono rekel, ja, kako se ti zdi. Rekel, ja, malo lepš bi tam boli me, kaj ti misliš, če lepše le to. To je moja zgodba. Ja, meni se ne zdi to. Ja, meni se zdi, se to ni. Ampak samo povej, če je overall, konceptualno, če zajemamo. In so vsak, tudi vem, bivšoma, ki v njih nekaj malega povem, sem dal pisati. Ali je bilo tako pa tako? Ja, so tudi rekli. No, mislim, so rekli, malo greš pa lahko poveš, kakšno stvar vseb. Alo, to je moja knjiga, ne more biti antagonist klele. Ne, ampak so tudi rekli, ja, tako je bilo. In ja, to je meni izredno pomembno, ker noben me ne bo rekel call out, da sem neki laž povedal, kakorkoli. Ker dejansko seba doskrat vsi olepšamo določeno zgodbo. In jaz sem hotel pa samo ljudem poslati to, preber, a je bilo tako ali ne, ali sem olepšal. Edin bivši so rekli, da sem olepšal, nisem tak prasec, pravljam, da sem prasec, ampak... Zdaj me prav zanima, veš. Ne, ampak ja, to je pa tudi bilo. In zdaj 10 ljudi, jaz sem že vmes hotel odnehati, rekel sem, da bom nehal in pa 2 kolega sta bila, sem rekel, te razvijal, v kanto, kaj. Jaz nisem zdaj le tebi toliko časa stal ob stran, da boš ti rekel, da bom to napisal čez 5 let. Ti do konca leta spravi to zadevo ven. Ja, se pravi, dobro imeti en deadline, ne? Vedno rabiš mi deadline. Najslabša stvar je, jaz bom to jutri naredil, bom takrat. Ne, do takrat mora biti. Jaz ne znam lektorirati, jaz ne znam korekcijo delati, ne znam grafične obdelave delati, ne znam PR-a. To pač, znam pa nekaj, znam najdeti ljudi, ki so najboljši v tem svojem fohu in jaz iz njih izkoristim tisto, kar je najboljše. To je pač kot v vojaškem logika. To, kar se prej govori. Timeline, pa te timeline, da se upoštevajo. Ker pač jaz sem rekel, jaz konc leta bom imel knjigo. In bom, vsi moramo delati na tem, malo bomo zategnili pasove, malo bomo kakšen cmok požrli, ker se bo kdo kaj zdrl na koga in bomo. Vmes je bilo par smrti, vmes je bilo par nepričakovanih situacij, čisto vse, ampak kle je zdaj. 4. decembra bo po vsej verjetnosti prišla ven iz tiskarne, jutri je v tisk in pol rabi toliko časa. Ja. Ampak, ja, od teh 10 ljudi, prav spomnim se mu na 2 človeka, ki sem jih hotel razbiti kakanto. Pa dobro, prijatelj ste mi. No, sej, če sta v bistvu toliko verjelavate, oziroma to, da bo to ratar. Ker ti si močan, sem to, kakor je tvoja ekipa za tabo. Jaz sem zgolj samo tist en obraz, ki ga bojo vsi ljudje videli, sovražili, pluvali ali pa hvalili. Ampak jaz bom točno vedel, koliko je vsak kaj doprinesel. To je tako, kot film posnet, ne? Ja. Ja, se je. Ali pa film, ja, sej kamere, kabli, to je vse full fine. Predstavljaj si, da ne pride un majster, ki Dixije puca. Ali pa da zmanjka tisk, ki pa hrano prinese in zdaj pa ni hrane en teden. Koliko bo produkcijska ekipa vesela. Unke drži, maček. Bum, operater, ja. Koliko bi bil on vesel, takole 12 ur. Veš, da ti odpade ti hrbet, roka, vse. Ja. Ja, in v bistvu se kot 10 ljudi stoji v bistvu za tem, bomo rekli, za tabo je ekipa za to knjigo. Rekel si tudi v bistvu, da imaš dost podpore, tudi iz teh, bom rekel, drugih firm oziroma YouTube kanalov. YouTube kanalov, pa tudi, mislim, načeloma Slovenci imamo ful tako dobro, mislim, tako zelo slabo stvar, da smo ful nevošljivi, ful smo hinavci. Če si dober, ste mu uničil, zato ker si za nič, ker si boljši od mene. To je. Jaz sem se pa kaj knjiga že počasi prehajala k svetu, sem se vstopil v kontakt z vsakom, ki je kaj vreden v slovenskem rečemo, obrambnem prostoru za taktiko, takšno in drugačno, ki jih jaz spoštujem. Ali je, mislim, ne da je samo, da ni toliko vreden, pa da je toliko velik,
ne vem, če imaš eno taktično podjetje, pa da sta 2 človeka noter skozi, samo 2, da se mi splača nekam božjo materi, nekam na Štajersko, lih ne bom se kaj vozil, no, zaradi teh 2. Ampak načeloma sem vse dal pod svoj klobuk. Sem rekel, jaz bom to knjigo dal ven, hočem, da je reklama za vojsko, hočem več mladih, da gre v SV, zato ker jaz vidim to kot izboljšanje celotne družbe. Pa tudi recimo, jaz pravim, da če gremo malo bolj politično, jaz hočem, da gre vsi v vojsko. Ti, če nisi šel nikoli v vojsko, nimaš ti sploh dovoljenja, da jo blateš. Kako lahko ti blateš en sistem, ki ga nisi nikoli občutil? Ti, če si vdelal vojaški rok, kako ti je bilo sovraženega, ampak ti imaš izkušnje in zdaj ti dovolim, da ti to blateš. Rekel, če pa nimaš, te vem, da je za nič. Kako veš? Se nisi bil tam, ja, to se strinjam s tabo. 5-letni fantek, ne bom jedel špinače, meni pa špinače ni. Probijo, pizda. Ja, probijo, ne bom vedel nisem. Ne, ampak ja, jaz sem prišel do vseh teh taktičnih podjetij, sem rekel, tako pa tako bo, ali mi boste medijsko podprli? Sem rekel, ja, ok. Jaz bom deloval z Unmo tudi, ker vsi so pa skregani za vsakmo. Tako dobra večina, imajo vsaj neki nujno tretjo, ne bom tega rekla, kazala. In sem rekel, jaz bom s tem sodeloval. Če boste rekli, da ne, jaz ne bom z vami sodeloval. Rekel, jaz bom čisto vse imel. V Sloveniji nas je 2 milijona. Točno to, 2 milijona ljudi nas je, če smo vsi povezani, smo nekako močni, ne pa da smo vsi skregani. Ja, on je pa tam on tega rekel, rekel. Če boste mene kursali, jaz bom to itak zvedel. Hitro se zve, kuj se zve. Da 2 obdržite skrivnost, mora biti en mrtev. Pa ti pa specialc, tako da ja. Ja, mislim, meni ljudje kar hočejo nekaj povedati. Veš, kaj te on rekel, pač, ok, sej, kot prvo, če do mene pristopaš, da boš nekaj kogarkoli blato, pa kaj tazga. Jaz ponovadi v prvem sestanku, če se z mano poje, pa se kogarkoli blati, mi je kar tako, aha, takole boš ti mene blato, pa na naslednjem sestanku. Če tega blat, bo tudi tebe blato. Točno tako, tako mi je. Okay, če mi on pove, ok, on mi je zdaj to povedal, ok, on mi je blato, ok, jaz ponovadi kar pokličem, kaj pa je narobe, nekaj sem slišal, to pa to, jaz kar hitro probam prijeti do direktnost, dna. Ja. Ampak tega, ki je pa ta njega zacenko, meni, da ga ne dobro poznam, vedno pomislim, kaj pa zdaj ta hoče. Kot vem, zdaj me bo blato, zdaj pa tudi ne vem, kaj je njegova agenda. Do mene pride, da bom jaz nekim dobrega zrihtal. Do nekaj imel od tebe, ne? Ja, lih tako, jaz tako razmišljam. Ja, ampak ja, čisto do vseh sem pristopil, vsi so se odločili me podpirati, tako da kar lepo, no. Se pravi 1. december. Ne 1. december, 4. december. 4. december, 4. Kam mi te številke mene grejo? 4. december, klele bova zaključila. Luka, jaz sem ti hvaležen, da si prišel sem, definitivno bil sem poslušalcem, če hočete zabavo, pojte na njegov Instagram account, pa kakšne story pogledajte, tip je kralj memo, ne, vaj. Tudi to, ampak vedno bo kakšen mem, ki vas bo užalil, ja. Vedno pa vedno si samo zapomnite, to je demokracija, morate vidite tudi daj kakšno stvar, ki vam ne paše, ampak to je demokracija, svoboda izražanja. Ja, dajva še za zaključek sam povedati, kje se lahko knjigo dobi. Knjigo se direkt prek mojega Instagram accounta, pač itak skozi popam svojo reklamo, drugače pa lahko napišete mail na risafna.loki_links.com. Bomo dali v opis tudi, tako da bojo videli. Jamie, boš dal to? A nisi Jamie? Ja, Filipino Messi. Ja. Tako da ja, hvala ti, ko si prišel in definitivno dobrodošel nazaj, kadarkoli želiš in upam, da bo knjiga uspešna in to je to, deva še ena akord pozdrav. Bam! Čakaj, a bi naredil raketo? Kaj je to? Raketa, ker nariva tako počas, ti pa samo počas dvigam prst, pa pet gor. Ne, jaz sem naprej, fist bump. Čakaj, dej. Fist bump. Ok. Tam. Pa zdaj gor. Dej še enkrat za na konc. Raketa, to je to, bravo, svaka čas. Smo? Top.